En lep dober večer, Tanja Skalza z vami. Današnjo temo je pa izbral moj mož. Zato, ker misli, da bi bilo prav, da tudi vi to slišite, ker se to tudi marsikomu dogaja in je prav, da vidi, kaj bi bilo dobro narediti oziroma spremeniti, spremeniti v svojem življenju. Naslov sem poimenovala, kdaj v resnici se čutite živi ali res, da živite svoje življenje. In največkrat se nam zgodi, pa bom, najprej bom podelila svojo izkušnjo in potem iz svoje izkušnje bom povedala marsikatero izkušnjo, ki jo poznam in vem, kaj se vam dogaja. Pred kakšnim letom sem rekla Igorju, da mi malo manjka, kot da se ne počutim več tako živa, da kot da se vse tako dogaja iz dneva v dan, srečna sem, ampak nekaj mi manjka, da bi malce postala bolj tako, da se spomnim tistih svojih mladostnih dni ali da se spomnim začetkov, kako je bilo, tako kot da imaš metuljčke malo v želodcu, v trebuščku, da lahko spiš 3 ure na dan, pa ti je to čisto dovolj. In tudi to je, to kar bom danes govorila, to meni to ne, to ne zraste v enem letu, to zraste dejansko, ko res si dovoliš graditi s partnerjem odnos ali s partnerko, ko se dovoliš odpreti, pa poglobiti noter vase, ko se odločiš, da bi rad raziskal, kaj se ti dogaja in če se vam to dogaja, potem bom danes podelila nekaj nasvetov, kako naredite korak naprej, da vidite, da je res, to je tisto, kar jaz pravim. Če jaz to učim ali če jaz to predajam naprej, potem je izredno pomembno, da raziskujem, da vedno raziskujem in da ne ostanem na mestu, ampak da vedno grem korak s časom naprej. No in pred letom dni rečem mojemu možu, da me nekako, tako se mi zdi življenje, da je vse enako, zdaj počasi Tijan gre na faks in da res je na faksu in da tako, kot da čutim, da rabim malce neke spremembe. In kaj je najbolj pomembno, da takrat, ko pride do te prelomnice, da se pogovarjate s svojim partnerjem, da govorite o tem, da poveste, kaj si želite, da delite svoje sanje in to, kot da se spomnite, kot da rečete, kaj bi si še želel do konca svojega življenja, naprimer, če bi imel eno leto časa še na tej zemlji, kaj si želim uresničiti. In seveda, jaz sem z mojim možem delila te svoje občutke, delila svoje želje. Ni me bilo strah deliti te želje. Kdaj vas ni strah? Strah vas ni takrat, ko lepo se osvobodite tega, da ste kakršnakoli last vi nekomu ali da je on vam ta last. In moram povedati, da midva se vsem zelo veliko pogovarjava in potem je rekel, lej, če so to tvoje želje, je tudi prav, da te želje uresničiš. In resno bi si želela od vsakega od vas, da se zavedate, da je življenje res kratko. Čeprav zgleda, ne vem, živimo do 88. leta. Ampak jaz imam tako mlade kot modre osebe pri sebi oziroma sodelujem z njimi, ali so na mojih coachingih, ali na mojih obredih, ali na akademiji, kakorkoli. In me vedno najbolj zanimajo njihove zgodbe, ali pa ko jih vprašam, kaj je tisto, kar bi si še želel, pa nisi še do sedaj uresničil. In potem je lepo jih poslušati, kako ugotovijo, da so mogoče hlastali za nečim, zaradi tega, ker bi bilo to prav, v resnici pa niso za tem, kar jih srce vodi. Vsak gre na poti k ljubezni. In najbolj pomembno je, jaz se res zdaj počutim živa, ponovno se počutim živa, da uživam življenje. In ko to čutite, potem veste, da bote lahko še živeli še 20, 40, 60 let, kakorkoli, no, ker ne vem, koliko ste stari. Ampak res, da si dovolite govoriti o svojih željah. Tako da danes bi bil prvi nasvet za vas, da si res napišete, če bi imeli še eno leto časa svojega življenja na tem planetu, kaj bi želeli uresničiti, kaj je tisto, kar vas bo naredilo žive. In to je samo pot k ljubezni, da se še imate še bolj radi, da imate še koga še rajše. Mislim, najo z Igorjem to vsekakor povezalo, še bolj povezalo.
In zato se vam včeraj nisem javila, ker sem včeraj preživela čudovit večer z mojo družino in je ful lepo videti otroke, kako si dovolijo tega poglobljenega odnosa in se dovolijo pogovarjati o vseh stvareh. Ok, zdaj bom pa mogoče malce podelila izkušnje, ki jih pa imam od mojih strank. Jaz sem, odkar pomnim, na svoji poti, mami me je vedno učila, bodi tiho, v službi bodi pridna, vse te bojo sami postavili naprej, če bo želela, mislim, če bodo želeli, če bodo videli, ampak to kakor da se ni resoniralo z mojimi vrednotami in sem vedno želela deliti svoje ideje, takšne ideje, kot jih v resnici imam. In mogoče idejo, za katero mislim, idejo ali pa nasvet, kakorkoli mnenje, ki bi ga rada podelila, marsikdo. Isto je v službi, čisto enako je v službi, pri meni ne, zaradi tega, ker že več kot 20 let sem na tej poti, a na to pomeni 20 let sem že kot voditeljica in sem vedno jaz bila tista, ki sem mogla sanjati, postavljati cilje, videti nove priložnosti. In vedno sem rada imela ljudi zraven sebe, ki so isto tako želeli sanjati, ki so videli priložnosti, ki so videli, da bo to nekaj tudi njih osrečilo. In vem, da včasih, ko se spomnim, mogoče sem bila prehitra za koga, ampak to mi je bilo potem tudi jasno, da ljudje si ne dovolijo sanjati in da želijo živeti po vzorcih, ki so jih živeli njihovi starši. To predvsem tudi se spomnim, ko me je vprašal Tijan, eno leto nazaj, preden se odločeval za faks, mami, pa ti bi mene res dala v medicino, da 10 let posveti medicini in nič sebi življenja, če me konstantno učiš, da vse, kar ti je v življenju pomembno, ti je pomembna moja sreča. In sem pa razmišljala, pa ja, valjda, naredi tako, da si srečen in delaj tisto, kar te bo res osrečevalo. In gledam, kako on, Tijan, kako deli mlajšemu sinu, kako mu vedno reče, deli sem, da si srečen, sem, da uživaš, sem, da si lahkotni in da se imaš lepo v življenju. In res mislim, da vsi ljudje, ki so lahkotni, ki znajo sanjati, ki živijo življenje, oni kar sami jih pot, postavijo si vizijo in ta pot jih lepo pelje do tistega cilja. Vendar, kaj se dogaja v službah? Predstavljajte si, da ste v eni službi 10 let ali pa 15 let v tej službi. In ta služba vi počasi rastete iz enega delovnega mesta na drugo delovno mesto, na tretje delovno mesto, četrto delovno mesto in pol obstanete. In pol, ko obstanete na tem delovnem mestu, se vam zgodi tako, polno že imate vsega, znanja imate veliko in kar malce prenehate biti živi. Nimate več idej, vse se vam zdi brez veze in potem se kar ustrašite, enako kot pri partnerju, če pa še posebej še iz vašega otroštva so starši se skrivali, pa niso želeli deliti z vami ne izzive, ne presenečenja in tako naprej. Ste pa navajeni tako, da življenje samo teče in da vas življenje vzame. Ne, da vi ste kreator tega življenja, ampak da v življenju vzame pa naj vas pelje. Tako da vedno smo pa v življenju, enkrat smo kreatorji, enkrat smo pa mi v igri. Vedno igramo v obeh vlogah. In potem se vam zgodi v službi, da čutite, da imate več znanja, da bi radi naredili nek preskok, da bi radi naredili en korak naprej in tega ne delite z ljudmi, ne delite s svojimi nadrejenimi, ne poveste svoje želja, ne vključite sodelavce pa rečete, ej, jaz vidim, da bi bil en dober predlog, nekaj drugega, ne? Potem samo ste zaposleni tam. Sem pa prepričana, da so organizacije nastale tako, kot včasih plemena, ko so skupaj soustvarjali zgodbo, zato da so lahko bili boljši. Moj drugi nasvet, drugo mnenje, ko začutite, da je zrelo, da veste, da zmorete nekaj več, naredite ta korak do vašega nadrejenega, do vaših sodelavcev, naredite. Ampak kaj pa je pomembno? Pri tem koraku je prav, da ga tudi vi udejanjite. Zakaj? Ker je prišlo od znotraj. Ker je to nekaj, kar se vam je prebudilo. Vaša duša kliče potem. Prav želi si, da to uresničujete. Tako da, mogoče, da podelim eno mojo izkušnjo. 6 mesecev nazaj, ko sem se odločila, ko sva se, z Igor se je seveda odločil prej, da bom prevzela nekaj oddelkov izkaze, se spomnim, da mogoče katere izmed teh oseb, jaz opravičujem se mojim dragim puncam, niso bile glih srečne, ker namesto, da bodo imele Igorja za vodjo, bodo imele mene. No, in na začetku bilo malo tako, Tanja je kar zahtevna, Tanja več pričakuje in tako naprej.
To naj vam povem, da to sploh ne drži. Pri meni je samo pomembno, da čutim osebo, da je živa, da prevzame odgovornost za svoje delo, za svoje življenje in predvsem, da se zaveda, da je en pomemben člen v celi verigi. Kar pomeni, da je res, da ljudje, ki čakajo kot na neko birglo, mi nikoli niso nekako premamili, da bi gradila karkoli z njimi, ker se mi zdi, da imam dva otroka in da je prav, da jaz vzgajam ta dva otroka, zdaj te peč ne morem. Zdaj vse, kar je, lahko jih poslušam, pa dajem mogoče kak na svet, v resnici pa je vzgoja že. Mogoče še pred 300 imam še eno leto časa, potem pa se tudi moja vzgoja pri tem konča. No, in punce so se imenovale, tako na začetku ne, najprej bilo težko, ker pač jaz nisem tista, ki bojo me imele cel teden, imajo me samo enkrat na teden in to pomeni v sredah. In kaj se je zgodilo? Ta moj tim je vrhunski, to pomeni, toliko se zaveda svoje hiške, to pomeni, da to, kar počne, da je to odgovornost, da naprimer vodja poskrbi, da ima dober tim, da je tim srečen, da tim daje ideje, da poskrbi za to, da so rezultati. In danes bom podelila še temu zraven, kdo je dober vodja. Dober vodja je tisti, pet točke najbolj pomembnih pri, ki je vsak menedžer, ko prije k meni ali voditelj, mora rečem teh pet, želim, da po noči, ko te zbudim ob dveh po noči, da se zavedaš, da je teh pet smernic najbolj pomembno za voditelja, za dobrega, uspešnega voditelja. Prvo, da podjetje vedno raste. Tudi, ko podjetje se odločite, da bote pivotirali podjetje, naredili transformacijo, ok, super, takrat rečete, čistimo, postavljamo drugo smernico. Podjetje raste, rast prihodkov. Druga smernica, katera je, dodana vrednost. Dodana vrednost, da se vedno, ko je oseba zaposlena 2 leti, 4 leta, se ta dodana vrednost pozna, ker je bolj učinkovit, hitrejši, zdaj bolj siguran vase, upa deliti svoje ideje in je to dodana vrednost ali dobiček. Tretja stvar, izredno pomembna, zavzeto zaposlenih. Če zaposleni samo hodi v službo, zato da hodi v službo, zato sem jaz mogla mogoče malo zapustiti tudi izkaz v popolnosti, tako da nisem povezana čisto s proizvodno, zaradi tega, ker, a veste, če se oseba ne želi spremeniti, je ne moramo spremeniti, mi lahko spreminjamo samo sebe. Da konstantno poskrbimo, kako bo naša ekipa zavzeta. Zavzetost ne pomeni zadovoljstvo, to je del tega. Zavzetost pomeni, kako bo soustvarjala zraven, kako se bo pridružila. Četrto, ugled, prepoznavnost podjetja. Kako oseba poskrbi, da je ugled podjetja na višjem nivoju, kar pomeni, ali govori dobro o podjetju, ali govori malo manj dobro o podjetju. Če govori malo manj dobro o podjetju, veste, da pluva sam sebe. Sama sebe in je to tudi dobro, da potem najde podjetje, ki bo usmerjeno. In seveda ta zadnja stvar, ki se pa meni še posebej v prodaji, vsi tisti, ki ste povezani z strankami, negovanje strank. Če ne negujemo stranke, nažalost je pol tako, da stranke pozabijo na nas, ker se počutijo mogoče izkoriščene, mogoče se počutijo, da niso tukaj, da ne vem, da samo hodijo, ampak one moramo začutiti, da stranka raste z nami in da se gradi medsebojni odnos. Ko čutite to stranko, naprimer, jaz sem tako. To je zdaj, kar se tiče službe. Gremo naprej. Tretja stvar, ki sem jo pripisala, da se držim, vedno tiše. Štiri, pa imam dve stvari, da to mogla skrajšati. Prijateljstvo. Nič je narobe, če imate prijatelja od otroštva, iz vrtca in rastete s to osebo. Vendar, če ta vaš prijatelj ali prijateljica vsa gre na svojo pot in če imate drugačne vrednote čez leta, je zelo pomembno, da spoznavate nove ljudi v svojem življenju. Ampak, tako spoznavate ljudi, da se odločite, da ne gradite samo površinskega odnosa. Seveda z nekom grete žurat. Jaz kaj grem žurat, zdaj vedno bolj hodim žurat, ja. Ko hodim žurat, takrat si želim, da sem čim bolj lahkotna, da imam zraven sebe ljudi, ki mi ne bojo zatežili, ampak bojo sproščeni, ki se bojo rekli, aha, zdaj se moram napolniti joyem, ker bom ta joy prenesel tudi na svojo družino.
Tako da dovolite si narediti en korak naprej in spoznavati nove ljudi, zato da se boste počutili živi. Evo, in to definitivno, mislim, če grete iz kave ali pa iz pijače, ne vem, karkoli se družite in če se počutite tako, kot da ste izčrpani, ne vem, koliko vam to koristi, vam koristi, pa potem, ko prinesete to energijo domov. In četrta stvar, ki se pa meni zdi ena izmed najbolj pomembnih, zato da se je tudi moje življenje spremenilo, še enkrat ponavljam, jaz vsak sleherni dan pišem hvaležnosti. Vsak sleherni dan. Zaradi tega, ker hvaležnost se res odpira vrata. Če želite biti živi, je zelo pomembno, da se spomnite ljudi, ki so vam pomagali na tej vaši poti, tukaj, kjer ste vi danes. Zato, ker oni so vam pomagali, da ste vi živi. Oni so vam odprli vrata v ta svet. Ana? In če zdaj pogledam, jaz vedno, vedno rada povem, kdo so moji vzorniki, koliko ljudi mi je pomagalo na tej poti. Pa naprimer tri take res močne, ki so naredile ene velike, velike korake. To je bil najprej en Jože, lastnik Jože Jelen, on je tako naredil, on je videl v meni iskrice, da sem željna nekaj več, ona. In je rekel, no, boš vodila to, boš vodila ono, to je bilo, ko sem bila še študentka. Me je kar postavil in sem potem vodila. Ta druga taka oseba je bil Bojan Albrecht. V mojem življenju je bilo več moških, ki so mi dali priložnosti in so tudi videli te iskrice. Verjamte mi, da sem pa tudi znala oddelati. To pomeni, komorkoli izmed vseh teh sem prinašala točno vseh pet točk, ki sem jih prej naštela. Vseh pet. Potem je za Jožetom je prišel Bojan Albrecht, jazla ta na Celje, ker mi je tudi dal priložnosti, še faksa nisem imela gotovega, sem že bila direktorica, ker mi je res pogledal, ampak cele dneve sem delala brez družine, brez prijateljstva, nobenih prijateljic, nič nisem imela. Samo življenje sem namenila zlatarni. In potem je tukaj prišel Joc Pečečnik. Ker je isto tako videl neko mlado punco, tako kot je sebe videl, ko si nekaj želi in mi je odpiral vrata, dej probi to, dej probi to, dej probi to, dej. Seveda njegova šola, jaz sem imela same trde šole, nobeno kako ima bolj nežno, lahko. Za Jocem Pečečnikom pa pride ženska, pa pride Iza in me popelje v totalno novi svet. Totalno novi svet, v katerem sem danes in sem vsake toliko časa, jaz vsem njim napišem, se jim zahvalim in napišem, da jih imam rada. In marsikdaj se, mislim, in ko se spomnim tako nazaj, koliko ljudem sem sama pomagala, da so danes postali to, kdor so. Koliko ljudem sem jaz odprla vrata, to pomeni, jaz skoraj vse ljudi postavim na pedestal, omogočim jim ta pedestal, da postanejo, ali so to naši zaposleni, ali so ljudje, ki so meni pomagali, pa jim potem dam to spoštovanje in to pozornost. In potem gledam, koliko imajo oni te hvaležnosti, koliko se oni spomnijo v resnici, kdo jim je pomagal, da so danes tukaj, kjer so. Dobro, to zdaj ni moj izziv, jaz vedno tako rečem, prosim, spomnite se, napišite tistim ljudem, ki so vam pomagali, zato da ste vi živi. Zahvalite se jim, to je en SMS, to je en SMS, ali pa samo hvala napišite, hvala za vse, kar sem danes, kdor sem danes. In sem prepričana, da se vam bo življenje spremenilo, ampak spremenilo na tak način, da ko boste s družino, boste tukaj in zdaj, ko boste v službi, boste z mislimi tukaj in zdaj, ko boste z ljudmi, katerim so vam pomembni, boste čutili to energijo in ne boste se več ukvarjali, ali to zunani vides, ali je to kdo ima kak status, ampak boste začutili to energijo in boste začeli živeti to energijo. Tako, to bi bilo danes od mene. Uf, top sem. Ob 6 se nekaj Igorju dokončam, tako da. Dragi moji, življenje nas samo vodi k ljubezni. Ne glede na to, a smo mi v službi, ali smo med prijatelji, ali smo v partnerstvu, ali smo z otroci. Pot nas vedno, vedno vodi samo k ljubezni. Zato ste tudi prišli, rodili ste se zato, da se učite o ljubezni. In ta ljubezen vas lahko popelje po vseh poteh in res lahko
bolj ko se boste znali polniti z ljubeznijo. Moj Igor je imel, moj Igor je imel zdaj na obredu, je imel namero, ljubim se in sprejemam vse odločitve z ljubeznijo. Kako težko je sebe ljubiti, koliko lažje je ljubiti vse druge. Ampak na ta svet ste se prišli učiti v ljubezni in ta ljubezen je vedno lepa, vedno je lepa. Sem seveda mora biti preizkušnje, ker preizkušnje vas odpeljajo en korak naprej, en korak naprej, en korak naprej. Dragi moji, resnično se vam lahko življenje spremeni, samo če najprej začnete s hvaležnostjo. In če se odločite, da ne boste več imeli samo tako malo platonskih, tako malo površnih odnosov, ampak da se odločite, da greste, da se malce spustite, kaj je to, kar vas privlači pri tej osebi, da sedite z njo, da ji namenjate svoj dragoceni čas. Vse lahko kupimo, čisto vse. Dobro, zdravje mogoče ne v zadnji fazi, ampak v vsakmu primeru, evo, napisala Marjetka, je napisala, hvaležnost dela čudeže. Res je, hvaležnost odpira vsa vrata v svet, hvaležnost, ne znam vam povedati, koliko vam potegnete take ljudi, ki so hvaležni in se več ne pogovarjate nikoli o drugih, ampak govorite o sebi, govorite, kaj bi lahko izboljšali o sebi, kako bi lahko ta svet bil lepši. In ko to naredimo, potem začnemo služiti ljudem. Točno to, tisto znanje, ki ga imamo, ga začnemo prenašati tudi na druge. En krasen vikend vam želim. Jaz sem 2 dni preživela, sem kar več dni preživela s svojimi otroci, zdaj bom pa še 2 dni preživela s svojim možem. Tako da, vse lepo vam želim.